Hvala, pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Ko smo prejšnji mesec gostovali gospoda Petra Barovića in govorili pravzaprav o skalni smoli oziroma gorski smoli, se je vsulo klicev takšnih in drugačnih vprašanj, ali je mati narava res sposobna ponuditi nekaj tako izjemnega, kot je gorska smola, in zakaj o tem nič ne vemo, Prmejdun, ne? No, in seveda bomo danes odgovorili na vsa tista vprašanja in še malce razjasnili, kaj to je, kako, zakaj, na kakšen način, če jo kupujete, na kaj morate biti pozorni, kaj morate vprašati prodajalca, kaj morate vedeti o tem in kaj recimo pomeni, če ne boste nič občutili, ne, novenga učinka, ne? A to dobro zdaj, a je to slabo, kakšni sploh so učinki in za koga je primerna. Vse to boste izvedeli danes, še malce bolj poglobljeni pogled se nam obeta. Lepo pozdravljen, dobrodošel, torej Peter Barovič. In danes bova torej nadaljevala pogovor o skalni smoli oziroma gorski smoli. Gre za stvar, ki ima toliko različnih imen, ne? Ja, res je. Reče se ali mumijo, ali šialit, potem je tudi asfaltum. Tako da v bistvu različni jeziki, ki jih ljudje govorimo, različno opisujejo ene in isto. Kateri je pa tep najbližje? Kjer? Meni osebno je šilajit, se mi tako zelo lepo šiš. Šilajit. Dobro, pa dejva tega posvojiti, prav? Mogoče za začetek nekaj besed o samem izvoru šilajita, ker se mi zdi, da je res izjemna zgodba, ki tukaj tiči zadaj in pravzaprav tudi razlog, zakaj o tem pravzaprav še nismo kaj dosti slišali v Sloveniji. Ta zadeva nastaja v Gorovju, kjer je v bistvu nadmorska višina več kot 2 ali 3 tisoč metrov. Zanimivo je to, da je tam, kjer je ta šilajit prisoten, da je zelo velika vsebnost čistega zraka, zelo veliko je tudi svetlobe in raznolika tako živalski svet, kakor tudi v bistvu rastlinske stvari. In nekako so ugotovili, da so notri prisotni tudi morski fosili in da so to nekako vse skupne stvari na vseh področjih na Zemlji, kjer ta šilajit se ga da dobiti. Verjetno je že kdo naredil eno tako orn konkretno analizo, kar se tiče sestave, kaj vse vsebuje? Ja, zdaj, same sestave so različne, tudi glede na vrsto nahajališča, ki je kakšno nahajališče. Skupno pa je vsem to, da je noter tako organska komponenta, se pravi humus, kot anorganska komponenta, kar so minerali. To je nekako, kar je skupna povsod. Potem so pa noter minerali v ionski obliki, kar je zelo v redu zaradi absorpcije, ker se veliko lažje absorbirajo v telesu. Potem so vitamini in potem je še DCP, DBP, kar nekaj kislin, o tem malo v nadaljevanju. Tako da v bistvu je en spektr 60 do 70 sestavin, ki nekako v eni kombinaciji delujejo. Nahajališče je torej tudi Gorovje Altaj. Nahajališče je Gorovje Altaj, eno izmed teh nahajališč. So pa nahajališče tudi v Indiji, Himalaja, potem Kirgistan, tako da je nepar teh različnih nahajališč. Ampak to so zelo sveta mesta. Ljudje hodijo tja aromat, tja doživljati katarze in ne vem kaj še vse. In ravno tam se najde tudi ta šilajit. Ta res je. Ta je v bistvu res eno takšno čudovito darilo narave. Pa je potem povezan recimo tudi za to duhovnostjo, z prebujanjem, z vsemi temi stvarmi? Ja, v ajurvedi nekako veljalo, da ko človek to zjutraj vzame, da si vzame 10 do 15 minut časa potem za sebe, da v miru odmeditira. Tako da v bistvu se je zadeva uporabljala ne samo v te običajne stvari, ampak je imela tudi dejansko kot globi, bolj duhovni pomen. No, evo, lahko rečem, da sem šilajit testirala tudi sama in sicer na najlepšem možnem okolju na morju, med borovci z meditacijo, ki se nadaljevala in absolutno sem čutila spremembe na energijskem telesu, kar mi je bilo zelo, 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 zelo super. Zdaj pa me zanima nekaj več o tem, kdaj je to sploh nastal. Zadeva je zelo gosta, črna, pač taka čista prava smola. Kdaj je to nastalo? To je ja tuk časa nastajalo, kako? Ja, to je zadeva, ki nastaja ogromno časa. Ja, nekako tudi proces samega gorovja, recimo Himalaje, nastaja več, se je začel pred 80 milijoni let. Tako da v bistvu in znanosti še do danes ni uspel
odkriti, kako zadeva nastaja. Se pravi, še en občutek, v bistvu ena mističnost, ena skrivnostnost, kjer ljudem še ni uspelo odkriti čist točen proces, kako zadeva nastaja, koliko časa je zadeva stara. Tako da v bistvu je to en proces, ki pa je malo zavit v eno tančico skrivnosti. No, ampak ta mistični predih je še bolj zanimiv. Ne? Ampak, ko sva že ravno pri mističnem predihu, verjetno so ga v preteklosti, ko so ugotovili in zvedli zanga, uporabljali tudi za doseganje različnih stanj v meditaciji in vse ostalo. Kaj pa tako recimo za nas, ko smo pa bolj površinski ljudje, ki živimo v materialnem svetu, pa nas zanima bolj ali manj samo telesno. Kaj je na telesnem vidiku? Kje so ugotovili neke učinke? Če gledamo samo telesni vidik, je recimo, kar se energije, vzdržljivosti tiče, ena zadeva, kjer je zelo dober efekt. Potem pripadnice ženskega spola poročajo o tem, da se jim, da so zginile bolečine pri menstruacijah, ker se dejansko tudi hormonsko ravnovesje uredi. Pri moških bi lahko rekel, v bistvu je zdaj povezana s prostato. Druga zadeva, kar se recimo še samega fizičnega telesa in teh stvari tiče, da so recimo tudi kognitivne, razumske se pravi sposobnosti, ki jih ljudje imamo, večja jasna koncentracija. Je pa težko v bistvu govoriti, pa ločiti materijo od ostalih stvari, ker so se stvari toliko povezane, da vse, kar se zgodi recimo tudi na materialnem nivoju, se zgodi tudi v drugih. Ne? In na koncu je materija ta zadnji nivo od vseh teh tudi energijskih centrov pa drugih teles, ki jih imamo okoli sebe. Na koncu je šele materija, ki pride izmed od vseh ostalih teles, pride na koncu na materialno zadevo. Tako da bi težko tukaj ločil, ne, in rekel, zdaj pa samo na materijo vpliva tako, ne, na ostale pa tako, ker v bistvu vse povezano. Kar nekaj je že primerov in kar nekaj je že ljudi, ki to uporabljajo in tudi sami vidijo, zakaj in kako. Ti pa si športnik oziroma tudi sam si učitelj, ne, in tudi tukaj vidiš, kaj se pravzaprav športnikom dogaja ob uporabi šileita. Ja, tisto, kjer imam informacije z prve roke, pa, pa preizkušno pri sebi, je dejansko to, da ena energija, povzdržljivost, ko včasih sem se recimo lahko začel že trest, ker mi je zmanjkal kakšne energije, tukaj je v bistvu ta stopna dost večja. Tudi regeneracija po težkih aktivnostih, včasih recimo, če sem imel kakšno vnetje mišice, kaj tazga, kaj traja par dni, da zadeva traja mogoče par urc, niti nekaj dost. Tako da v bistvu tukaj se pozna ena ključna razlika. Tako da tle lahko dejansko potrdim, da je razlika med tem, ali zadevo uživamo ali pa ne, občutna. Torej, šileit, mumija, skalna smola, gorska smola, vse to so ista imena za eno in isto stvar, ampak ne smemo pa vse gorske smole, skalne smole, vseh šileitov vršt v en koš. Verjetno obstaja več vrst. Res je. Obstaja več vrst. Tako da so tudi različne barve. Aha, niso se črne. Ne, niso. Ene so zlate barve, ene so srebrne barve, ene so modre barve. Pak nekako v ajurvedi je pa najbolj cenjena ta črna, se pravi zaradi osebnosti železa, in se je tudi največ uporabljala. Tako da tist, kar je pa pomemben, da pa mi smo recimo dobili iz različnih koncev sveta več različnih vzorcev šileita. In ko smo jih energijsko zmerili, nismo čist pri vseh dobili enake kvalitete, kar se čistosti biopolja tiče, kar se jakosti energije tiče, ni bilo posod enako. Tako da so bilo odstopanje lahko nekje tudi kar zelo velika. In je odvisno od tega, na katerem področju je. In potem pa ne samo to, na katerem področju je, tudi ljudje, ki to nabirajo. Ker v bistvu vse je ena vrsta energije. Na kakšen način se to dela? Potem kakšni so nameni vzadi? In v bistvu na koncu pride dejansko do tega, to je en takšen spektar, ena celotna zgodba, kjer je lahko tudi recimo ena stvar, če je zelo čudovita v naravi. In potem ljudje zaradi nepravilnega, temu rekel, ravnanja, spoštovanja? Ja, to dejansko vpliva potem tudi na to stvar. In dejansko na učinke pri končnem uporabniku, ne? Tako je. Zelo zanimivo. Ampak je zmeraj samo smola ali je še kakšna druga oblika? Tako, da se dobiti tudi tablete, da se dobiti kapsule, da se dobiti prah. Ampak to se mi zdi že malo bolj predelano vse skupaj. Ja,
stvari so predelane. Aha. In tudi mi, ki smo jih radi estezijsko zmerali, smo dejansko ugotovili, da tist, kakor je v naravi, ima dejansko tudi najboljšo energijo in čistost biopolja. Čim človek poseže noter in nekaj vzame ven, recimo kakor prah, povzamem vodo ven, ker običajen šilejit ima 12-15% vlage. Se pravi, če vzamem to vodo ven in se potem zadeva energijsko zmer, ni več čisto. Ljudje dosti delamo napako, kako hočemo kakšno stvar sintetizirati, pa vzeti nekaj, pa, ampak ni več isto. In tudi, ko so recimo probali za ustvariti morsko vodo, pa so dali ribe noter, pa so dali samo navadno vodo posol, nobena ni preživela. Pa so pa samo en majhen konček od morja vzeli, pa dali noter. Ne. Se pravi, so nekje ene stvari, zadevaj celost. Ne. In čim vzamem kaj ven, ni več to tako, kot kar bi bilo. Ni več to tako. Ne. No, to vse je zanimivo. Se pravi, mora biti tako, kot je. In tale oblika je torej najbolj naravna. Veš, kaj sem imela? En dan sem se tak, sem se mislim, bitko smela zjutraj. Okay. Tak, čudno je bilo, veš, tak pokrovček je bil, mislim, tak nekak je stal, ki je bil v torbi in okay. Se je smola gor prliva in nisem mogla odpreti. In potem se 10 minut zemala, sem rekla, evo ti naravo. Ko bi se odprla, ampak ni uspel. Sej, zaradi tega ne, je pa fino, ne, ker je tukaj le, tudi ena tale zaščitna plast. Ne. In zdaj, če si dala to zaščitno plast dol, ne. Ja, viš ta? Ja, pol to vse tako teče, ne. Zdaj pa, če daš pa nazaj gor, ne, pa ne teče. Aha, ok. Tako da, drugače pa normalno. Ni šlo. Zdaj, govorila sva o tem, kaj je torej na fizičnem nivoju, tudi kar je na nivoju torej stanju duha. Kaj pa mentalne sposobnosti? Živimo v času, ki je tempo življenja res prehiter in ogromno je stresa. Zdaj, če se ravno odločimo, da bomo šli za, ne vem, krave past, recimo, kar je super ideja drugače, se je kar treba naučiti, recimo, soočati z vsemi temi mentalnimi zadevami, ki se vsak dan dogajajo. Res je. Ljudje imamo, ne vem, okoli 50 tisoč misli ali kakorkol na dan. Ja. In so določene stvari, ki prihajajo kar spontano. Uh-huh. In tist, kar pa lahko povem, tudi kar se povratnih informacij tiče, da se po ljudje poročali, da je njihova jasnost misli pa koncentracija dost boljša, kot je bila prej. Pa ne samo to, tudi njihovo razpoloženje nasplošno. Pri oseba, ki so bili recimo bolj depresivne, ni več takšno. Tako da se stvari spremenijo in ko se pa ljudje dobro počutimo, imamo pa tudi misli, ki jih imamo, čist drugačne, kot takrat, recimo, če smo slabe vole, pa se ne počutimo dobro. Uh-huh. Tako da je dejansko vpliv, kar se tega tiče, jasnost, čistost misli uh-huh. in pa dejansko, kar se samega počutja tiče. Uh-huh. Zanimivo. Gre torej za stvar rutine, se pravi grah te smole se da v vodo, 39 stopinj se zmeša in se popije. A so še kakšni druge načini, recimo, uporabe tega? So. Lahko se uporablja kot kremo. Zdaj tukaj je priporočljivo, da se pač ne uporablja 100% tega, ker je v bistvu zadeva res toliko dragocena, pa to, ko potem namažemo na kožo. Je pa treba nekaj vedeti, da karkoli namažemo na kožo, se to vpije v telo. Uh-huh. In da jaz vedno tako pravim, ne? Če imate kjerokoli zadevo, ki je ne bi zaužilo, pa tudi dobro dodate na kožo. Ja, definitivno. In ena od stvari, ki se recimo uporablja, je tako za strije, je za celulit, je za maske, za pilinge, kjer se v bistvu 10% tele smole zmeša skupaj za kakšno naravno kremo in se potem v bistvu to potem nanese na kožo. No, človek v 21. stoletju je tak, da je firpčen in hoče vse vedeti, kjere kisline, kako, na kakšen način, katere so učinkovine, ki so jih raziskovalci odkrili v šilejito, gorski smoli, skalni smoli, kakorkoli že. Da, no, v bistvu tisto, kar so nekako ugotovili, pa so tudi znanstveno rekli DCP, DBP, dezoksi, alfa, piron, potem dezoksi. In to spod napisi je? Ja, spod napisi. Se mi izrazi takšni. Nekako tisto, kar so ugotovili, da je ta snov zelo v redu, kot deluje kot imunomodulator. In v bistvu spod kot napisi? Zaščitnik DNK. Aha, super, evo. Po domač, mi smo domačili. Pa recimo so notar kisline, ki vpliva, da so tako kot naravni antibiotiki, da preprečujejo kakršnokoli
čudne tvorbe, maligne oziroma te stvari. Tukaj so notar ugotovljene dve takšni kislini, elaginska, še ena kislina, kjer so z raziskavom pokazali, da vpliva na to. Potem so notar stvari, ki nekako delujejo protivnetno. Tako da nekako več teh različnih vrst poleg samih vitaminov in mineralov, ki so. A so kakšne kontraindikacije v tem v smislu, kakor, veš, tole je tako močen, zdaj drugih stvari ne smeš, pa zdravila ne smeš, pa druga super živila ali karkoli ne, ali to vse upada? Je treba kaj nehati jemati, treba kaj paziti pri ostali prehrani, ko se recimo človek odloči za šilajit? Zdaj tako, jaz vedno tako pravim, da katerekoli spremembe jih ljudje delamo na silo, pa na hitar, ni ok. Spravim, da je treba poslušati samega sebe. In že s tem, ko ljudje poslušamo samega sebe, katero kol stvar zaužijemo, vidimo, kako nam telo odreagira. In vkolikor nam odreagira, ok, v redu. Vkolikor ne, pomeni, da mogoče ta stvar pa ni glih najboljša, da jo mogoče v tem trenutku narabimo. Je pa priporočilo, že tudi po Ajurvedi, da pa ljudje vsem, ko uživamo v bistvu eno takšno sveto stvar, da pa smo vsem malo pozorni na hrano, ki jo zaužijamo, da ni preveč mastna, da nima preveč nekakšnih stvari. Da damo poudarek še tudi na druge stvari, ker konec koncev prehranski dodatek je v bistvu samo en dodatek hrani. Osnova mora biti pa še vedno zdrava. Ja, tukaj pa dosti ljudi dela napako, ki je recimo ne spremeni določenega načina življenja in pričakuje, da bo enkrat nekaj drugače z enim mehnim dodatkom. In jaz dosti tako pravim, efekti so, ampak ta glavni efekt se pa zgodi, ko spremenim en način razmišljanja, ki ga imam v življenju, in drugo pa posledično tudi vse ostale stvari, kar se prehranjevanja tiče, da če vem, da nekaj ni dobro zame, da ne bom zdaj to jemal pa rekel, se bom pa žličko tega vzel, pa ok, bo boljš. Ampak bi lahko bilo pa še dosti boljš. Bi pa lahko bilo še dosti boljš. Odlično. Zadeva je nastajala milijone let, jaz mislim, da bi se lahko še enkrat dobila, pa mečken bolj konkretno povedala, a lahko koga spoznam recimo, ki je dašila itu že nekaj časa. Gre za novost in čutim se dolžno, da mečkem bolj konkretno pogledamo na vso to stvar. Je že kaj rednih uporabnikov v Sloveniji, da že znajo, kaj povedati? Da, jih je ogromno. Je? Ogromno. Tako da, jaz tudi osebno sem takšen človek, da eno je tisto, kar preberem, drugo pa je tisto, kar dobim povratne informacije od ljudi iz prve roke. In je dejansko zelo veliko povratnih informacij je. Tako da naslednjič, jaz računam, da nas pride ene 3-4 osebe, ki bodo pač povedali tudi svojo izkušnjo. Tako da, ja, to bomo naredili naslednjič. Super. Hvala lepa, Peter, ker si vzel čas in si nam prišel povedati, kaj je več o šilajitu. Evo ga, tukaj danes ste ga spoznali znova varoh gorske smole, skalne smole oziroma njemu najljubši izraz šilajita. Najlepša hvala. Evo, še kakšno informacijo bomo objavili tudi na www.klepetobkavi.si. Lahko si greste pogledati in prav je, da spoznamo vse darove, ki nam jih nudi mati zemlja in to je tista prava pot, naša pot, kajti mi smo del narave. Naj vam bo svet lep, namaste, hvala.